Pozdravljeni v oddaji In vivo Veritas. Danes bomo spregovorili o vseživljenjskem učenju, o pomembnosti le-tega in tudi do kje lahko do tega znanja sploh dostopate. Z mano sta kar dve predstavnici Ljudske univerze, in sicer Petra Verbič, vodja izobraževanja, in pa tudi Ksenija Zečevič, vodja oziroma organizatorka izobraževanja odraslih. Lepo pozdravljeni. Dobro zdravo. Torej, Ljudska univerza se sliši po eni strani zelo enostavno, po drugi strani pa, kako se Ljudska univerza razlikuje od univerze na Primorskem? Se sploh razlikuje. Kaj ponujate? Univerza na Primorskem ponuja predvsem študijske programe za študente, medtem ko Ljudska univerza pa ponuja programe za osnovno šolo, za srednjo šolo, neformalne tečaje in kupenih različnih projektov, tako da smo namenjeni vsem od 15. leta pa vse do ni zgornje omejitve. Ja. Se pravi, se lahko učimo res celo življenje. Tako. Tudi dobrodošlo je, da se no. Zdaj se bliža konec šolskega leta. Je to konec šolskega leta tudi za vas ali imate kakšne aktivnosti tudi čez poletje? Je bolj mirno obdobje čez poletje, tako da večinoma takrat recimo tudi koristimo dopuste, tisti, ki uspemo. Imamo pa seveda uradne ure, tako da vsi, ki bi imeli kakšno vprašanje, še vedno lahko se na nas obrnete. Načeloma je pa naše najbolj aktivno obdobje med septembrom in tam koncem junija. Mhm. Za katerekoli programe, ne? Osnovna šola in srednja šola, tako kot je Petra omenila, so potem neizbežno vezani na šolski koledar, medtem ko so potem tečaji sicer načeloma bi lahko bili na voljo tudi poleti, ampak imajo večinoma naši udeleženci tudi druge obveznosti in tudi oni so po dopustih, no, tako da nekako živimo s tem ciklom šolskega leta. Hkrati pa imate veliko projektov, zdaj slišim, to zaradi tega, ker se končujejo ali jih že tudi nastavljate za naprej, za kakšne projekte gre? Večina se je končala lansko leto in prihaja nova evropska perspektiva z naslednjim šolskim letom. Tako govorimo recimo o tečajih za pridobivanje temeljnih in poklicnih kompetenc. To so bili 40-urni tečaji, brezplačni za udeležence, na zelo različne tematike. Od učenja tujih jezikov, računalništva, zeliščarstva, komunikacije, stresa, zdravja na delovnem mestu in še in še. In s tem bomo nadaljevali tudi septembra. Pričakujemo razpis pred novim šolskim letom, tako da bomo potem v drugem šolskem letu pač nadaljevali s tem velikim razpisom. Imamo pa tudi še precej aktivnih, vseeno projektov zdaj, od Erasmusa. Projekta Erasmus, v katerem pač gre za izmenjavo osebja na različnih teh obiskih, študijskih obiskih. In pa en velik projekt je tudi Next Step, o katerem bo pa recimo Ksenija malo več povedala. Je pa pravzaprav namenjen mladim, predvsem tem, ki vstopajo na trg dela, oziroma ni nujno, da so tik pred tem, ampak vsaj razmišljajo o tem, kaj se zgodi enkrat, ko se šolanje zaključi. Se mi zdi, da potem nastane ena taka praznina, ko kar naenkrat imaš vse možnosti, ampak sočasno ne veš točno, kako bi k temu pristopil. Tako da je projekt pravzaprav namenjen tem, ki vstopajo torej mladim na trg dela med 14. pa 29. letom, pa tudi mladim, ki recimo razmišljajo o svoji podjetniški poti. Sočasno je pa velik del projekta namenjen tudi svetovalcem in mentorjem, ki delajo z mladimi, ravno zato, da jih čim bolj nekako polnomočimo oziroma jim ponudimo neke kompetence, da bi čim lažje in čim bolje znali potem podpreti mlade pri tem koraku. Kakšne pa so te kompetence? Ker pogosto se mladi, na primer pri tem klasičnem izobraževanju, sklicujejo na to, da jim primanjkuje praktičnih izkušenj. A jim tudi svetujete, da na primer pridobivajo te izkušnje, da se mrežijo? Kaj so tiste kompetence, ki jih pravzaprav res rabimo pri vstopu na trg dela? Zdaj, zelo odvisno je od tega tudi, v katero smer želimo iti. Ne? Zdaj, če nekdo razmišlja o podjetniški poti, so tu gotovo ene drugačne kompetence, oziroma vsaj del kompetence je drugačen. Zdaj, vsekakor je dobro, da posamezniki razlišijo sploh možnosti, ki jih imajo, tako da tu je ena kompetenca res raziskovanja, pa tudi, da znajo poiskati mogoče vire pomoči, ker včasih se mi zdi, da se nam imamo občutek, da moramo kar vse vedeti sami, ne? Pa ni temu nujno tako in je veliko organizacije, no, ki pomagajo lahko pri tem. Zdaj, eno smo mi, ampak je tudi drugih inštitucij ogromno, no, ki lahko pomagajo, tako da absolutno ene veščine oziroma kompetence raziskovanja. Jaz bi rekla tudi ena spretnost, da si upaš vprašati, da priznaš, da pač nečesa ne veš in potem se nekako lažje dobi odgovor tudi na to. Drugače pa ja, dobro je, da se čim bolj
v praksi spozna, kako en poklic deluje, kaj to pomeni in mogoče tudi, da se pri sebi odločiš, a je delo nekaj, kar res želiš opravljati srcem ali mogoče to en del tvojega življenja in si potem mogoče pripravljen sprejeti vsaj začasno kakšen kompromis več. Tako da na splošno bi rekla, da so za vstop na trg dela razen teh nekih kompetenc, ki so vezane na sam poklic, pomembne tudi kompetence torej odločanja, izbire, enega argumentiranja in potem tudi iskanje virov pomoči njihovega vrednotenja. No. Tako. In te mehke kompetence se mi zdi, da so čedalje bolj zaželene. Zato, ker vse poklicne, specifične stvari se lahko mi naučimo, nekega splošnega timskega dela, prilagajanja, komunikacije, to si pa vsi delodajalci želijo že, da bi že ob vstopu imeli te sposobnosti. Kako pa je kaj s starostjo? Ker k vam pride tudi kar nekaj ljudi, ki mogoče odlašajo z delanjem, z vključevanjem osnovne šole, srednje šole in podobno. In zdi se mi, da je dostikrat prisoten strah, češ, da me bojo pa gledali čudno, ker sem 35 let star, ampak sem komaj gimnazijski maturant. Imate mogoče kakšne podatke o tem, kako zaposljivi so bili tisti, ki so pri vas dokončali šolanje, so imeli kakšne težave, so se obračali na vas tudi na pomoč mogoče kasneje? Zelo zaposljivi so in tudi so se obračali na nas in smo jim lahko pomagali. Pri nas deluje regionalno svetovalno središče že več kot 20 let in tam lahko brezplačno ponudimo vsem možnosti pogovora, svetovanja ali za izbiro izobraževanja ali potem za pomoč in odpravo različnih težav ali učnih ali pa potem tudi recimo naprej za izbiro kariere in njihovih pač teh poklicnih možnosti. Večina odraslih je pri nas starih tam, recimo za osnovno šolo pridejo po 15. letu, tisti, ki niso bili uspešni v redni osnovni šoli in pridejo k nam potem jo zaključiti. Srednja šola pa večina stara med 25 in 35. In ni nič nenavadnega, da nekdo recimo prej ni uspel zaključiti svojega šolanja ali pa si je, ne vem, gospa od vedno želela biti vzgojiteljca, pa prej teh možnosti ni imela, pa pride zdaj in recimo pravi enoletni poklicni tečaj in se zaposli potem v vrtcu. In odrasli so zelo, zelo zaželjeni pri zaposlovanju, pri delodajalcih, ja. Predvsem zato, ker že imajo določene izkušnje. Se znajo že obrniti in imajo že kup znanja iz ali prejšnjih služb ali pa pač iz življenja, tako da so zelo zaposljivi. Recimo v vrtcu Ankaran je bilo kar 3/4 zaposlenih vzgojiteljic je bilo tistih, ki so recimo pri nas končali predšolsko vzgojo. Pa se na vas pogosto obračajo tudi tisti, ki imajo na primer učne težave, je tega veliko, ker včasih v osnovnih šolah nismo več prepričani, ali starši tekmujejo, kdo bo imel več odločb, ali gre resnično torej za težave pri učenju. Ja, dostikrat imajo odločbe, če dalje več jih ima odločbe in potem lahko tudi v izobraževanju odraslih lahko še toliko bolj prilagodimo sistem. Še vedno gre to za formalno izobraževanje, spričevalo je isto vredno kot v redni srednji šoli, ampak lahko z določenimi prilagoditvami pač in pridemo nasproti. Recimo, da en izpit iz matematike za tretji letnik lahko razdelimo na več kolokvijev, več delnih izpitov, da na tak način recimo pridejo lažje do zaključne ocene. Ali pa potem, kje jih vprašamo ustno namesto pisnega, recimo, če imajo s tem težave in tako naprej. In pa tudi v svetovalnem središču z njimi rešimo dosti različnih testov, pogledamo, kakšen učni tip so, kakšen učni stil bil primeren za njih in pomagamo narediti osebni izobraževalni načrt, tako da predvidimo ovire in jih že sproti potem naprej poskušamo odpraviti. No. Ne nudimo pa, mogoče tako za izpostaviti, dodatne strokovne pomoči, recimo, da bi nekdo, ki je v redni osnovni šoli, prišel k nam in potem, da bi mu mi nudili kot neko dodatno učno pomoč, tega ne. Se poskušamo, tako kot je Petra rekla, čim bolj prilagoditi oziroma odzvati na te potrebe, ki jih nekako lahko, na katere lahko odgovorimo in ponudimo prilagoditve, ki jih lahko prilagodimo, zdaj, ali je to v obliki metode dela, ali je to pri preverjanju znanja skupine, recimo v osnovni šoli so precej manjše kot v rednih osnovnih šolah, tako da nekaterim že to veliko pomeni, ni pa to en tak ena ponudba, ki bi bila tako množično oglaševana, tudi zaradi tega, ker si želimo ne nazadnje, da bi čim več otrok zaključilo in v rednih oblikah šolanja, ampak pač včasih to ne gre. Ne. Tako da, Mogoče se recimo pri odraslih za dokončanje srednješolske izobrazbe z vsakim naredimo ta osebni izobraževalni načrt, ker ne naredijo vsi najprej prvega letnika, drugega in tako.
Se jim seveda že priznajo izpiti, ki so jih naredili v rednem šolanju in potem na podlagi tega, koliko imajo prostega časa, so zaposleni, imajo družino, koliko uspejo vlagati še truda in v šolo, potem naredimo ta načrt, ki mu sledijo. Tako da nekdo je lahko uspešen, če naredi 5 izpitov na šolsko leto, nekdo jih naredi pa 30. In mogoče smo še v zvezi s tem, da se v naslednjem šolskem letu obeta razpis za sofinanciranje šolin odraslim, tako da bojo vsem, ki še nimajo pridobljene 5. stopnje izobrazbe in naj bi bili stari 26 let ali več, financirali potem njihovo šolanje. Bo pa razpis objavljen na javnem skladu za razvoj kadrov in štipendij. To pomeni, da nimate tako od ponedeljka do petka od te in te ure šolanje ali tudi imate na tak način organiziran pouk? Je popoldan je organizirano, recimo za srednjo šolo od 4 do 7 so predavanja, nekatera so fizično na Ljudski univerzi, nekatera so prek Zuma, potem pa odvisno. Tistemu, ki manjka tisti določen predmet, na tisti dan pride, tistemu, ki ima že priznano ali pa ga bo na srednjem šolskem letu opravljal, pa ne. Tako da z vsakem posebej res pogledamo urnik in pogledamo, kaj bo on obiskoval in kaj ni potrebno. Pri osnovni šoli je pa do neke mere sorodno, do neke mere pa tudi malo drugače. Vseeno je pouk od ponedeljka do petka, so pa ure malo bolj varirajo. No? Tam so tudi dopoldanske obveznosti, popoldanske, tako da čisto odvisno potem od organizacije, no, in posameznega predmeta. Tako. Če se samo še malo vrnem na učne motnje oziroma probleme, s katerimi se srečujemo pri učenju, česa opažate, da je največ? S čim imamo ponavadi ljudje, če imamo učne težave, največje probleme? Je to stvar, ne vem, pomankanja pozornosti, je tukaj drugega, disleksija? Mogoče tako zelo motnje ne bi šla. Mislim, da nobena od naju ni prav strokovnjak in ne specifično prav za učne težave. Zdaj večinoma prepoznavamo, ali pa vsaj moj občutek je ta, da precej slabo beremo oziroma razumemo to, kar preberemo. In včasih enostavno ne razumemo, kaj od nas, ne vem, zahteva neka naloga oziroma po čem nas sprašuje učitelj. Težko povezujemo informacije in dosti krat, če nam drugače zastavijo vprašanje, potem tega ne znamo prenesti. En del je gotovo tudi pozornost, ja, ki hitro odkrene, to je neizbežno. Ne vem, če bi že si upala govoriti o motnji, ampak neke težave s pozornostjo gotovo so. Včasih je tudi problem razumevanja jezika. Slovenščina lahko marsikomu dela težave, tako da tudi tu se potem zaplete, pa do nekih takih izkušenj, kot so ne vem, raznorazne zadržanosti ali pa slabe izkušnje, ne vem, nastopanja pred razredom, da je ta trema toliko velika, da potem enostavno je to težko premostiti. Tako da tisoč in ena oblika pravzaprav takih različnih težav. Zdaj vprašanje pa, če že lahko rečemo motnjeno. Tako. Je pa mogoče v izobraževanju odraslih vseeno malo lažje, zato ker prisotnost na predavanjih ni obvezna. Vnaprej že dobiš predvideno gradivo, veš, da je izpit, kdaj so pripravljene izpit. In če ti, recimo, če ne uspeš zaradi dela ali pa če kje ne želiš biti, tudi se lahko naučiš sam in pač prideš na tak način upravljati obveznosti. Ni upravičil kot v klasičnem šolskem sistemu. Se pravi, tudi dinamika verjetno malce bolj drugačna. So ljudje bolj resni, ko pristopijo k temu načinu izobraževanja? Bolj motivirani, ja. Jaz mislim, da bolj motivirani in tudi je dinamika v razredu drugačna. Pri nas uči precej učiteljev, ki dopoldan uči v formalnem izobraževanju in si želijo k nam priti predvsem zato, ker čisto drugače poteka dinamika. Ljudje so tam, ker želijo biti, hočejo se naučiti, vejo, zakaj se učijo. In zato nekateri učitelji tudi 20 let in več poučujejo pri nas še popoldan potem. Koliko različnih programov pa sploh ponujate? Se lahko, na primer, če se pri vas upišemo na srednjo šolo, lahko opravljamo samo gimnazijo ali tudi kakšne bolj poklicne usmeritve? Samo poklicne. Ja, tako, ja. Pri nas lahko opravijo trgovca, predšolsko vzgojo na dva različna načina in ekonomski tehnik na dva različna načina. Lahko so opravljali tudi tehnika računalništva, ki pa v zadnjih 5-6 letih ga potem nismo več izvedli, ker ni bilo več interesa. Torej, računalničari se učijo sami doma. Dobri računalničari ne rabijo potrdila, da so računalničari, ampak dokažejo svoje znanje in so potem naposljivi že na tak način. Opažate, da se takole malce trendovsko, kateri poklici mogoče postajajo malce bolj interesantni, drugi malo manj v določenih obdobjih? Ali je ves čas približno enako interesa, no, razen za računalništvo že omenjeno?
Pa približno enako. Ja. Včasih je povezano tudi s spremembo zakonodaje, tako da recimo dokler niso rabili trgovci, prodajalci imeti opravljene triletne šole prav trgovske, so lahko delali kdorkoli drug, mislim z drugimi triletno šolo in potem ni bilo toliko recimo zanimanja. Ko se je to spremenilo in so morali imeti prav ta določen program opravljen, je bilo potem tam malo več opisa. Ekonomski tehnik, recimo tak zelo splošen poklic, tako da tam pridejo večinoma toliko, da si pridobijo peto stopnje, pa so potem zelo različno zaposljivi od računovodstva, administracije, ne vem, receptorjev, tako zelo širok spekter pokriva. Dosti je pa gospa, ki pač si želijo recimo biti vzgojiteljce, ki vidijo recimo ali pri svojih otrokih ali pa tako, skozi življenje jih je pripeljalo do tega, da bi mogoče se prekvalificirale in izkusile še to delo. Se pa poznajo različni trendi tudi pri neformalnem izobraževanju, tako da recimo pri tečajih zaznamo včasih to nihanje, recimo tak splošen interes je vedno za angleščino. Italijanščina je tudi še kar relativno močna, glede na to, da smo na dvojezičnem območju in potem predvsem ljudje, ki se priselijo sem za potrebe dela oziroma tudi zato, ker bi enostavno radi zaživeli tu, potem iščejo, si želijo no, znanje italijanščine. Drugače pa zanimivo je bilo recimo za španščino, ki je bila pred leti precej popularna, no, na račun nadaljevank in razno raznih televizijskih serij ali pesmi in tako. Je pa zdaj sicer še vedno soliden interes, ampak bistveno manjši kot v primerjavi z leti nazaj. No. Tako. Je zdaj več turščine? Je pa vpraševanje. Nekaj ga je, nimamo pa še programa turščine, ki bi ga ponujali, tako da v praksi ne vemo, kakšen bi bil odziv. Se pa pojavljajo na vsake toliko časa, potem pride kakšna prošnja oziroma povpraševanje po tem programu. No. Smo po lanskem letu recimo izpeljali tečaje ponščine, ki je tudi zdaj zelo popularna. Ja, verjetno tudi zaradi popularnosti mank pri mladih? Tudi in zato, ker bo tudi naslednji expo v Tokiju. Aha, in se že pripravljajo. Že razmišljajo o tem. Kako daleč pa segajo vaši načrti? Zdaj govorimo res samo o enemu letu naprej ali naprimer ravno kar ste torej organizirali parado učenja. To pomeni, da počivate do naslednjega leta s temi stranskimi projekti? Verjetno ne. Ne. Ne, mislim, da ne vem, mogoče tako anekdota, no, jaz sem se zaposlila nekaj let nazaj, pa so mi obljubljali, da pride obdobje miru, no ni ga še, tako da še vseeno je ritem kar intenziven z občasnimi zatiši, ampak ti bolj in manj stranski projekti vedno so in mislim, da smo tudi močni v tem, da se znamo potem odzvati na en razpis, da vidimo, a si ustrezamo na nek način, torej lahko nekaj ponudimo temu razpisu in ta razpis nekaj nam, tako da neprestano se dogaja, tako da tudi to poletje je v bistvu, čeprav nas kot načeloma ni in koristimo dopusti, kot je Petra rekla, so to vseeno časi načrtovanja in planiranja, tako da to, kar sva prej omenjali, je to, kar imamo nekako v vidu oziroma je vsaj časovno opredeljeno, vsaj približno, ampak ja, zdaj to je v najbolj tako najhitrejši prihodnosti oziroma najbolj konkretno imamo načrtovano za leto, mogoče dve vnaprej, kar zadeva prijav za razpise, za katere vemo, ampak glede na to, da se praktično iz meseca v mesec odpirajo novi in se te možnosti širijo, se odpira še veliko novega in težko napovemo vnaprej, ker dosti krat ni vse odvisno od nas. No. Se pa probamo dosti krat tudi prilagajati trgu, oziroma se vedno prilagajamo trgu dela in tudi za podjetje zelo dosti sodelujemo, tako da potem tudi njim prilagajamo različne izobraževanja. In smo tam res vsakodnevno tako, v pogonu in v navezah in glede na njihove potrebe potem prilagajamo te izobraževalne programe in jih tudi za njih izvajamo. Zdaj včasih lahko gre potem to preko projekta, včasih pa potem tudi za plačljive možnosti. To govorite predvsem o nekih bolj strokovnih torej veščinah ali gre tukaj za nekaj malo bolj družboslovnega kot delanje v ekipi in podobno? Zelo različno. Od kakšnih nadaljevanjih in začetnih tečajev Excela, italijanščine, tujih jezikov, nemščine, angleščine, odvisno kam je pač podjetje usmerjeno na trgu, do potem zelo specifičnih. Ja, dosti je vodenja, dosti je timskega dela in zelo dosti je zdravje na delovnem mestu v zadnjem času. Tako da prepoznajo to zdravje in promocijo zdravja
tako, zelo kot aktualno temo in se zavedajo tega, da samo z zdravimi delavci lahko podjetje uspešno deluje. Tako da dosti izobraževanj v zadnjem času izvajamo na to tematiko. V tem smislu, če imaš korono, ostani doma ali tudi v duševnem smislu, da ne pride do izčrpanosti? Oboje, ja. Prav fizično in tudi duševno. Tako da letos je bilo tudi leto duševnega zdravja, tako da smo precej stvari tudi z NIJZ-jem začrtali in sodelujemo potem z dosti lokalnimi deležniki na recimo tudi njihovih in strokovnih posvetih in v njihovih akcijah in se odeležujemo potem tako vseh teh dogodkov. Pa imajo ljudje torej poleg vsega tega sploh še čas za dodatno izobraževanje? Vse več poslušamo, kako smo prezasedeni in zdaj se verjetno marsikomu zdi celo odveč, da bi zdaj šel še na neko dodatno izobraževanje, vsaj za tisto uro, ko bi lahko bil prost. Kaj je naprimer tisto, zaradi česar je vredno vzdrževati torej nenehno učenje? Jaz mislim, da vsekakor je vredno in tudi ljudje se tega zavedajo. Če delamo s podjetji, je super, ker dosti krat lahko to v delovnem času izvedejo, tako da vsaj nekaterim priznajo potem celotno pač to trajanje, nekatere pa potem polovico v delovnem času, polovico izven. Je pa zdaj tudi, ker je tako nizka brezposelnost in ker se toliko ljudi išče na trgu, je tudi velika možnost za menjavo službe, za pridobitev boljše zaposlitve, tako da se mi zdi, da tudi dosti ljudje vlagajo v izobraževanje, v tisto, kar še ne znajo, zato da potem dobijo mogoče boljšo, njim bolj prilagojeno zaposlitev. In dosti teh prosto časnih, sprostitvenih stvari, kot so tehnike dihanja, komunikacija še vedno, zeliščarstvo, tako da ljudje pridejo, da odklopijo, da mogoče izdelajo svoj hidrolat, da se naučijo, kako svoj deodorant narediti, kremico. Sem še kaj bi dodala? Mogoče samo to, da je res odvisno prav od tematike izobraževanja. Tako da recimo, če se nekdo močno želi iti na francoščino, bo temu namenil velik del svojega prostega časa na trenutke, nekdo drug pa pač ne. Potem je tudi odvisno od tega, recimo nekateri tečaji trajajo dlje časa, pa potem dobimo ljudi, ki so pripravljeni recimo 2 mesece obiskovati tečaj relativno redno, pa potem so tudi zagnani in jih v bistvu sam tečaj motivira, da nadaljujejo z izobraževanjem, torej recimo na naslednji stopni, če govorimo o jezikovnih tečajih. Zeliščarski tečaj je tudi tako hvaležen, ker vključuje en del dela na terenu, en del je potem v razredu, ne? Tako da se tudi to, se mi zdi, da zgubiš mogoče malo občutek tega, da si na nekem izobraževanju. Zdaj vsekakor je pa dobro se učiti zaradi tega, ker nasplošno raseš, ne? Na tak način. Zdaj včasih v tej smeri, po katero si prišel v znanje, torej poznanje, recimo, ne vem, si prišel na tečaj angleščine, pa se naučiš angleško, sočasno pa recimo razvijaš neke druge kompetence, mogoče se naučiš se učiti, se naučiš aktivno poslušati, pa razmišljati, v bistvu povezovati, recimo, aha, v angleščini to zveni tako in tako, kako bi to zvenelo, recimo, ne vem, v italijanščini oziroma v slovenščini, če govorim ta jezik, tako da nekatere raziskave potem kažejo tudi, da se ustvarjalnost veča, ker nekako preklapljamo med več različnimi področji, ko se učimo, oziroma olajša se priklic informacij, pomnjenje, spomin, tako da je kar nekaj teh pozitivnih učinkov učenja. Je pa tudi tako, da pravim, tako kot sem na začetku menila, na poletje potem res pridejo v ospredje tudi te druge obveznosti, ki jih imamo, pa mogoče nas bolj vleče ven, recimo jesen pa zima je pa ponavadi nekako vsaj po poročanih naših udeležencev ta čas, ki ga raje oziroma z veseljem namenja učenju za neformalne programe. Torej, neformalni programi so ti, ko ne dobijo recimo na koncu prav neke uradne listine v smislu spričevala oziroma reče se prav javno veljavna listina, torej nek papir z javno veljavo, dobijo pa ponavadi neformalna potrdila o udeležbi, kjer je napisano, kaj so se naučili. No. Tako. Torej, spomin, pomnenje, ne, na zadnje ves čas nas opominjajo, da sploh starejši bi morali ves čas ohranjati neke učenje novih veščin zaradi ohranjanja kognitivnih sposobnosti. Koliko pa je zanimanja? Koliko je, na primer, pri vas starejših občanov, ki se udeležujejo vseeno teh veščin? Spet, tečajev. Zadnje čase kar precej s temi enkratnimi delavnicami za učenje digitalnih tehnologij, tako da tudi tu bi rekla, da je precej odvisno od vsebine, no so bile pa te kar uspešne, ko smo jih imeli na podeželju. In še tečejo.
Je odvisno od lokacije to tudi, ne? Ker starejši, ko so, težje so recimo mobilni in zato smo letos od februarja začeli z brezplačnimi delavnicami na podeželju. Tako smo bili v Marjezikah, Gažonu, Pučah, še bomo v Pomjanu, še kakšno krajevno skupnost Izola in še kakšno sem najbrž izpustila. In tam se učijo z svojimi mobilnimi telefončki delati. Recimo še EVM portali se nauči uporabljati, potem spletno naročanje na e-napotnice in tako naprej in so zelo dobro obiskane. Tako da vidimo, če gremo korak bliže njim, je še toliko večji obisk. Torej, zanimanje je, ravno te napotnice marsikomu tudi predvsej mlajšemu delajo probleme. Osvojijo ta znanja hitro? Ja. Zelo hitro, ker so zelo praktično naravnani, res grejo prek svojih mobilnih telefončkov, da vsak vidi na svojem, kako mu to prikaže in to res pač je par korakov, tako da v dveh šolskih urah potem osvojijo vsi. Torej, imeti osebni računalnik sploh ni več pogoj za udeležbo na teh delavnicah? Ne. Prej ste omenili tudi komunikacijske delavnice. Ali lahko glede na to, da pravijo, da se vse manj družimo, vse bolj gledamo svoje telefone, marsikdo sploh med mlajšimi komunicira zgolj samo še prek tekstovnih sporočil, niti ne prek glasu. Kaj je pravzaprav tisto mogoče, kar si ravno zaposlovalci želijo pri komunikaciji. Ali sploh še znamo odgovarjati, ko pridemo na primer na intervju. Zadnjič sem zasledila na Twitterju, kako je bila ena od tistih, ki bi morala postavljati vprašanje, pravzaprav na zadnje izpraševana, češ, ko je prišel mlad fant na intervju, je sam vprašal, koliko plače pa bom imel tukaj, kaj pa, kje pa se vi vidite v 5 letih kot podjetje in je bila navdušena nad tem, da kako sama tega naprimer ni spraševala. Se naše komunikacijske sposobnosti pravzaprav manjšajo od pojava družbenih omrežij dalje ali se spreminjajo? Kaj je tisto, česar nam manjka, kaj potrebujemo? Jih tudi tega učite v tem smislu, torej povezovanja različnih predmetov, tudi učenja teh sposobnosti? V tem klasičnem tečaju komunikacije gre sicer bolj za, za druge stvari, za te splošne, kako se predstaviti, kako, ne vem, stisniti roko, kako spostaviti stik. Te bolj specifične stvari, pa mislim, da več delujemo v sklopu teh projektov, Nextepa in kariernega centra za mlade, kot smo jih imeli. In zdaj je na trgu že 5 različnih generacij dela v isti firmi. In zdaj je torej že problem, kako enega drugega razumeti. Tako da predvsem temu potem posvečamo pozornost. Jaz mislim, da mladi imajo toliko zdaj na voljo vse takoj in na razpolago tisoč in eno informacijo in da se mogoče včasih tam ne znajdejo potem v poplavi vseh teh informacij. So pa praviloma zelo, zelo dobro obveščeni in sploh vejo, kaj so njihove pravice, ko recimo pridejo ali na prakso ali tako. Naj bi bili nasplošno bolj zahtevni do delodajalcev in z vidika razvoja, tudi z vidika odnosa recimo do okolja, pa z vidika vlaganja v zaposlene. Tako da to je tudi na način en trend, na katerega se delodajalci skušajo pripravljati in mu čim bolje odgovarjati in mogoče usmirjati pozornost tudi na te vidike, ko so prej nekako bili ne ravno zanemarjeni, ampak morda v ozadju tako na seznamu, ko bodo prišli na vrsto. Tako da to je pa res, da nedvomno prihaja do razlik med tem realnim in virtualnim svetom, no tudi če govorimo pri mladih glede načina dajanja, prejemanja povratne informacije pri prošnji zanjo, torej recimo spet strokovnjaki poročajo o tem, da imajo izrazito potrebo potem, da dobijo povratno informacijo, torej ne, da bi zanjo prosili, da želijo vedeti, da so nekaj naredili prav ali ni bilo v redu, ne samo, da je naloga upravljena, ampak točno, kaj je bilo v redu, kaj je morda naslednjič izboljšati in pričakujejo, da jim bo to povedano, ne da bi oni za to prosili. Tako da ta pričakovanja, tako kot je Petra rekla, pri tem sobivanju različnih generacij gotovo prihajajo na plano in so do neke mere mogoče neodgovorjena, zato je dobro, da se tako mladi nekako razvijajo to mogoče razumevanje ali pa zavedanje, da so starejši pa mlajši na drugi strani drugačni od njih, pa tudi potem recimo starejše generacije, da se priprave nekako na prihod mladih, ki prinašajo neke drugačne specifike. Gotovo pa vpliva tudi medije. Eno je neko
elektronsko dejstvovanje, tako in drugačno, mogoče pisno, drugače pa je, če si potem osebno ena na ena, ampak se mi pa zdi, da se to vrstne spretnosti, no, čisto lepo razvijajo potem tudi, če imajo mladi možnost, recimo, biti v razredu oziroma aktivno razvijati nekatere ideje, projekte, ki jih imajo, da se potem to skoraj, če lahko rečem, samoumevno zraven še razvija, no, čeprav absolutno ne pa brez pozornosti. No, tako. Kako pa je pri vašem izobraževanju? Mm-hmm. Koliko tehnologije dopuščate, da vstopa v razred? Ali bolj spodbujate, na primer, pisanje z roko? Že, če govorimo čisto o nekem osnovnem nivoju delanja zapiskov. Spet precej odvisno. Vedno se vračamo k temu, da imamo opravka z odraslimi in tudi pristop dela z njimi je drugačen od pristop dela z otrokom. Se mi zdi, da odrasli težko sprejmejo to, da bi jim nekdo zelo avtoritarno delil navodila in razlagal, kaj naj počnejo. Ponekod je tega sicer več, tega nekega usmirjanja, ponekod manj. Ampak nasplošno pa glede tehnologije mislim, da je vseeno COVID oziroma ta digitalizacija, ki jo je prinesel s seboj, tudi nas nekako preplavila, tako da večinoma tečajev takrat smo imeli nadaljavo in neizbežno je tehnologija bila vključena in tudi vse gradivo in dodatne vaje in razno razne jezikovne aplikacije, to je res preraslo, no, oziroma je bilo tega bistveno več in del tega se ohranja tudi zdaj od posameznih torej kvizov, ki se jih lahko, na kateri se lahko sodeluje preko telefona. Nekatere informacije se spodbuja, da se poišče torej tudi na delavnicah, recimo enkrat smo imeli zapiskati najbolj nenavaden poklic in ga potem predstaviti, tako da lahko je do neke mere tehnologija prisotna v razredu, se mi zdi skoraj neizbežno zdaj, ampak se vseeno gradi potem na njej, ne ostane samo, skuša se spodbuja ta predplet med realnim in virtualnim svetom, ne? Da se ju ne dojema kot ločeni stvari. Čeprav razumem, pa tudi osnovne šole so vzgojno izobraževalni zavodi, torej vi to vzgojo nekako odstranjujete iz tega naziva, glede na to, da če pač odrasli nočejo imeti bolj tega pristopa, kjer bi jim nekdo res zapovedoval, kaj točno morajo delati, ali se vseeno tudi s tem delom ukvarjate? Veliko je tega. Mogoče je res na drugi način, ali pa to, kar bi rekel na prvo oko, da absolutno ne, ni vzgoja, ampak ne gre eno brez drugega. No, se mi zdi, da vseeno je, ja, ne naročamo, ker še vseeno, tako kot je Petra rekla, pri nas pridejo, recimo najmlajša populacija ponavadi vseeno starejša od 15 oziroma 14 let, zdaj, če gledamo še te neformalne programe, tako da bi prav jih učili, kako si umivati roke in to ravno ne, ampak kar zadeva, ne vem, tega, da se v razredu sedi, da se posluša, tega je še vseeno veliko, no, in veliko je enega spodbujanja tudi v smislu tega, da se mogoče tudi z gledom, čisto, da se pohvali, ko je bilo nekaj dobro narejeno, da se spodbudi nekoga, da razišče še kakšno informacijo, do katere je prišel, da razvija svoje zanimanja. Se mi zdi, da to so vsi elementi vzgoje, ki so prisotni potem neodvisno od tega, v katerem programu je in to velja tako za osnovno šolo za odrasle, kot za srednje šolske programe, pa potem tudi ne nazadnje za tečaje, no, če ima nekdo strašne zadržke pri tem, da bi govoril, da se potem pohvali oziroma da se ne kritizira napak, ampak vseeno, da se jih pove, da se da spet neko povratno informacijo, ne, ampak ja, mogoče samo na en drugi način, no, ker se meni zdi, mogoče dopolniš. In mogoče nekih splošnih pravil pri hišnem redu se seveda držimo, je pa starejši pač kot so udeleženci manj težav pa je s tem. Tako da. Torej so še vedno najbolj problematični, če se tako izrazim, verjetno ravno najstniki. Ja, so. Mogoče tudi zato, ker pač z nekim razlogom niso bili recimo uspešni v osnovni šoli, ali bila to pač jezikovna pregrada ali kaj drugega. Tako da največ težav recimo je še vedno tam in tam pač tako največ se s tem ukvarjamo. Pri starejših je potem to toliko manj, ker se pač spoštuje posameznika, zasebnost, tam so, če želijo biti tam, motivirani so, da so tam in potem načeloma teh težav potem pri starejših ni. Koliko pa jih imate? Se pravi, je največ ljudi tistih, ki želijo dokončati osnovno šolo ali bi rekli, da jih je več, jih imate na tečajih? Kakšno je tukaj približno razmerje? V osnovno šole za odrasle imamo 60 udeležencev letno, v srednješolskih programih okoli 150. Letno v našo hišo obišče vsega skupaj 4000 ljudi.
Podatek za jezikovne tečaje boš imela pa ti. Je pa res zelo različno. No? Ponavadi je recimo v povprečju nekje 10 tečajnikov, no, 10 do 12, pa potem v dobrih časih oziroma času trajanja projekta smo imeli potem po 60 tečajev letno, no, kar pomeni nekje 600 ljudi, vsaj z vidika tečajev. Potem je pa tu še tako, kot je Petra omenjala, svetovanje, pa središče za samostojno učenje, ki je namenjeno prav samostojnemu učenju, torej da se pride nekdo učiti sam, ima sicer na voljo mentorja, ki ga podpira, tako da tudi tam je potem precej posameznikov, ki se nekako odloči tudi za to obliko učenja. Tako da čisto odvisno, zdaj pa verjetno najbrž na srednji šoli oziroma svetovanju še vseeno največ posameznikov. No. Kako pa se naprimer ta center razlikuje od čitalnice v knjižnici? Ravno zaradi mentorja? Ja, do neke mere ja. Zdaj na voljo so tudi recimo razno razna gradiva, tako fizična kot elektronska, torej ne samo knjige, ne samo časopisi, ne ni namenjeno samo recimo branju, lahko se učijo, ne vem, slepega tipkanja oziroma se učijo tečaje jezika z temi elektronskimi vadnicami. Tako da to in ja, seveda velika dodana vrednost je potem tudi mentor, ki jim pomaga pri učenju. In ne samo pri učenju, ampak tudi pri učenju učenja, torej pomaga udeležencem razvijati v bistvu strategije, kako se lahko sami učijo, kar je tudi dragoceno znanje, no tudi za naprej. Kaj pa, na primer, nacionalne poklicne kvalifikacije? Je tudi to možno pri vas opravljati? Nekatere, ja. Ja, kar nekaj zdaj, kar nekaj smo registrirani. Za varuha predšolskih otrok na domu, za socialnega oskrbovalca na domu, za čistilca, za sobarco. Bila smo tudi za skrbnika IKT sistemov, ki pa potem ni toliko zanimanja za ta MPK, glih mogoče to, kar smo prej govorili zaradi tega razloga. Najbolj popularna pa sta varuh predšolskih otrok in socialni oskrbovalec na domu. Tako da prav zdaj smo v postopku za MPK socialni skrbovalec na domu, kjer se bo 7 gospa pridobilo pač v naslednjem tednu ta certifikat. Imate potem tudi valeto in maturo? Slovesno zaključno vodelitev vedno, ja. Prav plešemo pa ne, saj nismo še do zdaj. Četvorka mogoče naslednje leto. Mogoče, ja. Sicer mogoče lahko že iz data tudi o teh projektih sta prej malce skrivnostno govorili. Mogoče so kateri že dovolj zastavljeni, da jih lahko tudi predstavita že zdaj. Mogoče kak dogodek, če še bo do konca leta odprt za javnost ali kaj podobnega? Nadejamo se torej razpisa za 40-urne tečaje v okviru temeljnih in poklicnih kompetenc, ki bodo časovnica nekje naj bi bila septembra. Tako da takrat bomo vedeli potem že kaj več. Tudi za karierne centre za mlade prihajajo novice, da prihaja ponovno na razpis, mogoče za socialno aktivacijo, kjer bomo lahko tudi določeno število tujcev vključili v te programe. Aktualen je trenutno začetna aktivacija priseljencev, kjer so spet v bistvu v ospredju znanja slovenskega jezika in različni tečaji, tako da ta je recimo en tak potrjen projekt, ki se ga zdaj trenutno nastavlja oziroma nastavlja njegovo delovanje. To potem, kar zadeva projekt Next Step, se obeta potem na jesen na tako podjetniški posvet oziroma posvet na temo podjetništva, namenjen mladim in pa torej bodočim podjetnikom in pa že uveljavljenim podjetnikom. Zdaj tudi eno izmenjavo znanj in izkušenj, tako da ja, mreženje gotovo tudi ena od kompetenc, ki ima svojo težo pri zaposlovanju. Potem pa napoveduje se oziroma trenutno se pripravlja razpis za digitalne kompetence mladih, tako da tu potem pride spet notri ta tehnologija in sploh odnos do nje in tega, če nekdo zna uporabljati telefona, je nujno, da potem zna tudi računalnik, recimo za učne namene. Tako da to so pa, tako kot je Petra povedala, no, razpisi v pripravi, kar pomeni, da niso še javno objavljeni, kar pomeni, da tudi mi s svojimi aktivnostmi nekako ne moremo prehitevati tega naravnega reda stvari, če tako rečem. Tako da imamo pripravljene programe, imamo pripravljene različne vsebine, ki smo jih nekako povzeli, oziroma smo se pripravljeni odzvati na potrebo, če nastane kakšna nova, recimo po turščini. In mogoče vsako leto smo tudi koordinatorji tedna vseživljenjskega učenja, tako da zdaj zaključujemo z letošnjim letom in naslednje leto bomo v spomladi, maja, junija spet koordinatorji. Tam pokrijemo potem 200 različnih prireditev tudi,
in sodeluje včasih tudi 60-70 različnih podizvajalcev. In v okviru tega je potem letos potekala parada učenja, kjer smo na v taverni in na Ukmarjevem trgu združili več kot 500 obiskovalcev. In kaj, katera stolovnica je bila najbolj oblegana letos? Mogoče najmlajše so zanimali te poligoni od gasilcev, judo kluba in policije. Starejši so pa ustvarjali na delavnicah od istih plesov. Tako pa društvom bot, recimo te ročne spretnosti so vedno. Jaz mislim, da mi smo bili na sporti stojnice centra eksperimentov, pa je tudi imela precej obiska, pa NIEZ je bil visoko obiskan, tako no. Zelo raznoliko, no mislim, da so bile kar enakomirno, se mi zdi, da je tako. Obisk je bil nekako precej obsežen pri vseh stojnicah, no se mi zdi, da so ljudje kar lepo zaokrožili med vsemi razstavljavci. Kaj pa starost udeležencev je bila raznolika, tudi uravnovešena? Ja, kar. Mislim, uravnovešena. Velik razpon jih je bil, no. Ja, zelo raznolika. Zato, ker precej je bilo tudi nastopov pevskih zborov iz osnovne šole, glasbene šole in tudi so bili iz srednje šole iz Pirana. Tako da potem so tudi njihovi starši prišli pogledati nonoti. Tako da smo res imeli od otrok pa do starejših. Do starejših. Ja. Torej, vedno povabite tudi ostale k tem tednom vseživljenjskega učenja. To niso potem samo tiste stvari, ki jih vi delate, ampak torej tudi sami mrežite. Absolutno je dobrodošlo, da se predstavi še kdo, ker se tudi mi, Petra, prej nakazala, skušamo res povezovati z lokalnim okoljem, z različnimi organizacijami, ker je nemogoče, da bi en delal vse in zato je dobro, da potem si tu nekako pridemo naproti in združimo moči. Je pa dobro tudi za vse odrasle oziroma manj odrasle, no, kar zadeva tedno vse življenjskega učenja, prav to, da spoznajo čim več možnosti za učenje, ker se dogaja, dosti krat imamo v mislih, da učenje poteka v šoli, za klopmi, pa temu ni tako. Ne? Veliko je enega priložnostnega učenja, ko čisto slučajno počnemo eno stvar, pa se zraven nekaj naučimo oziroma nam nekdo nekaj pove, nekaj preberemo na forumu, vse to je učenje, samo mogoče ga imamo v enem drugem predalu spravljenega. No? Tako da je zelo dobrodošlo, da potem se tednom vse življenjskega učenja pridruži čim več različnih organizacij, ki v bistvu ponudi vzorčke tega, kar sicer počnejo, in ti na drugi strani imaš možnost spoznati, ne vem, en tisoč in eno priložnost, ki se ti ponuja in mogoče v obliki enourne ali dveurne delavnice, ne vem, ja, spoznati irski ples in potem mogoče se odločiti, da se boš k temu drugače obvezal oziroma, da je to nekaj, kar te pač veseli, pa niti pomislil ne bi na to. Se, ravno ta problem, z, ko slišimo učenje in se ponavadi tega ustrašimo, mogoče zaradi slabih izkušenj v preteklosti, ampak prej ste omenili, da torej postavite nekako človeka v njegov tip učenja. Torej, še vedno velja, da naprimer je mogoče nekdo bolj slušni, nekdo bolj vidni tip. Kako si potem lahko mogoče že sami malo prilagodimo, če naprimer ugotovimo, no, mogoče pa mi branje ne gre najbolje ali pa poslušanje v branju, kaj lahko torej storim? Zelo odvisno od posameznika. Recimo, če mu branje ne gre najboljše, je mogoče dobro poslušanje zvočnih knjig, ali potem izdelava kakšnega miselnega vzorca, ali da pač več slikovnega, vizualnega gradiva. In obratno, če človek ni vizualen, je boljše potem pač najti njemu primerne tehnike. Ja. Lahko se tudi premikajo po prostoru, lahko praktično preverjajo stvari, lahko se pogovarjajo sami s sabo, medtem ko se učijo, lahko razvijajo, ne vem, recimo osvajajo osnov v obliki dialoga, ne, si zamislijo pogovor z eno zgodovinsko osebnostjo, pa ga potem v obliki intervjuje sprašujejo, lahko se posnamejo za določene izseke snovi in potem si to predvajajo, lahko gledajo videe, lahko obiščejo recimo, ne vem, ja, center eksperimentov, muzej, karkoli, no. Tako da je res dobro poznati v bistvu sebe, ker si potem na tak način lahko marsikaj prilagodiš. Dosti krat je tudi tako, da nas motijo stvari, ki so odvisne recimo od našega učnega tipa, premočna svetloba, premalo svetlobe, preveč hrupa, premalo hrupa. Tako da, tako kot je Petra rekla, res vsak zase potem najde neko ravnotežje oziroma nek recept za uspeh, tako da, da si olajša potem to učenje, pomnjenje. No. In precej skrajša postopek, ne, da prije do željenega rezultata potem. Verjetno pa ni zares takih ljudi, ki bi rekli, jaz pa nisem za učenje oziroma tega ne zmorem, verjetno se da vsakemu vsaj malo pomagati.
Dosti krat tudi pridejo s takšno izjavo, pa potem ugotovijo, da pač je samo stvar, kako zastaviš. Če si ti nekaj želiš naučiti, se boš sigurno naučil. Samo pot do tja je včasih različna. In potem, ko včasih razbijemo ta tabu, da ni treba sedeti za mizo s knjigo in brati in tako, da je tisoč in ena druga možnost, da pač prijajo do tega znanja na koncu, vidijo, da je vse mogoče. Zdaj, glede na to, da se bolj osredotočite torej na poklicne kvalifikacije, v srednjih šolah že tako ali tako ponavadi ni na gimnazijah mogoče umetniških predmetov, torej umetnostne zgodovine, glasbe in podobnega. Kako je s tem pri vas? Ali to vseeno gojite ali imate samo tiste malo bolj torej središčne predmete, tiste, ki jih potrebujemo za maturo, na primer? Vse imajo. Od teh splošnih predmetov matematike, slovenščine in jezikov do strokovnih predmetov, ki so recimo pri, če govorimo o ekonomskem tehniku, so bolj usmerjeni na računalništvo, ekonomiko, gospodarstvo, mogoče malo manj ustvarjani, recimo v predšolski vzgoji, za katero se podločijo tisti, ki so malo bolj kreativni po naravi, so pa potem od likovnega ustvarjanja, glasbenega izražanja, učijo se klavire, učijo se flaute, plesnega izražanja, tako da tam je pa potem res bolj razgiban program. Super. Kdaj so potem tisti dnevi, ko si rečete, zdaj smo pa začeli s poletjem? 15.7. Tako, nekako, ja, nekje sredina julija, sredina avgusta je tako najbolj umirjeno, no? Velja. Ja, želim vama, da boste dobro preživeli letošnje poletje in pa hvala, da ste se danes oglasili v studiju. In pa hvala za vabilo. Ja, z veseljem. Vi, dragi gledalci, pa če ste mogoče kaj izpustili, le pogledajte na spletno stran Ljudske univerze. Mi pa bomo z vami, tako kot vedno, spet v ponedeljek in četrtek ob 18. na Megafon TV. Lepo zdrav.